Coaching v principu uporabljamo zato, da bi lažje prišli do nečesa novega. Coachingi so različni, se pravi business coaching, duhovni, plesni, z odnosi, spolnosti, mnogo različnih coachingov je. In recimo jaz se ukvarjam s poslovnim coachingom, business coaching, kakorkoli se temu reče, in v glavnem z spremembami. To pa pomeni change management, ampak se pravi v podjetjih, kjer se že nekaj dogaja, delamo spremembe, delamo nadgradnje, se učimo vodenja, se učimo procesov in tako naprej. Ali pa čista diverzifikacija, se pravi, da gremo v podjetje, se preusmerja na drugo stvar, v drug posel. Obstaja tudi startup, se pravi tisti, ki še niso popisani list in začenjajo nov svoj biznis. Ali pa recimo jaz rečem, da v tem našem procesu sicer business coachinga je sprememba lifea. Spreminjamo življenje na nekaj drugega. To se mi zdi, da je v mikrosegmentu tisto, kar recimo jaz ali pa kar mi počnemo tukaj. Ko se zaciklaš, je podobno kot z vrvjo, ko se vrv zacigla, zafecla ali pa pri ribiču z laksom. Ko se zafecla, je treba stvar ustaviti. Bolj ko začnemo razvijati, da bi nekaj rešili, bolj se nam zakomplicira. Tako skozi vsebino v tem poslovnem coachingu sprememb se najprej lotimo analize. Najprej zaustavimo zapletanje na nek način. In zdaj, seveda, dostikrat ljudje sami tega ne znamo narediti, zato rabimo nekoga, ki nam pomaga, nekoga od zunaj, ki nam bi to pomagal narediti. Potem se ukvarjamo z implementacijo, se pravi, dodamo novosti v ta proces, kaj počnemo, začnemo drugače razmišljati, ali pa recimo, ne vem, konkretno v pridobivanju novih kupcev prodaji iskati prave kupce, tisti, ki res kupujo od nas, ne tam, da moramo začeti s popusti pa z nekim kreditiranjem strani dobavitelja, kar recimo na dolgi rok sigurno nobenemu ne prinese srečo. Ti se raz prodajaš, oni pa tudi čisto točno ne vejo, zakaj kupujejo tebe. In potem poskrbimo za razvoj, širitev in pa za trajnost. To je pa štos v tem, da nič nam ne pomaga, če se nekaj spremeni in potem to se trajno ne usvoji. Na nek način je to tudi pričakovanje vsakega našega klienta, da ko pride do neke spremembe, ki je njemu všeč, s katero on lahko naprej dobro živi, da to tudi trajno usvoji. To pa pomeni, da te spremembe navad in podobnih stvari. In tukaj je coach tisti, ki te pelje za to, da na polovici ne odnehaš, da kadar si odgovarjaš na vprašanja z istimi štosi, da te opozori, da je potrebno, da si sam želel to spremembo na boljše in da bi bilo fajn, da to boljše tudi, bi rekel, ponotraniš. Coaching izkušnja poteka na način, da recimo jaz konkretno sem bolj človek energije, rad delam z ljudmi skupaj, da jih čutim, da vibriramo, kaj ga moti, da takrat, ko ga vidiš skozi neverbalno komunikacijo, lahko marsikaj uredimo, brez da smo spregovorili besede s tem, ampak recimo gremo tisti fokus, ki njega zanima. Sicer moja izkušnja recimo je 15 let nazaj, ko sem recimo jaz tudi iskal vedno nove stvari, se je malo sistem spremenil. Predtem sem obiskal delavnice, seminarje, hodil po svetu in je bil princip, bi rekel, tudi zelo drag. Pa bom rekel tudi tako, mogoče sem včasih potem fokus gubljal, ker sem se ukvarjal s tem, kako pride sploh do tam, kako se sploh udeležiti tega. No, kot sem rekel, 15 let nazaj se je pa sistem malo spremenil. Skype je spremenil marsikaj. In takrat sem začel Skype coaching in Skype coaching mi je omogočil neko boljšo zgodbo. Prvič sem se mogel za teh 45 minut s coachem zelo dobro pripraviti, se pravi, da sem si mogel zapiske vnaprej pripraviti. Potem, ko sem dal slušalke gor, je bil moj fokus točno na to, kaj se midva pogovarjava. Se pravi, smo v 45 minutah bila zelo učinkovita, ker recimo, če smo v pisarni, je skozi nek motilc, pa kava, pa to, pa nekdo nekaj zaropota, karkoli. In takrat, ko so slušalke gor, je res fokus na tistem, kar se imamo za narediti in je veliko bolj učinkovito. In potem še tista prednost, ki se mi je pa takrat, bi rekel, s tem pojavila, mi je pa ta, da sem lahko delal z najboljšimi.
z najboljšimi na svetu. Se pravi, ni bilo več omejitev, kje si, kdaj si. Dostakrat se je zgodilo, da recimo sem začel kakšen coaching z ameriškim coachem, potem sem začel z azijskim in na koncu z nekom iz Evrope in tako naprej. Se pravi, zelo lahko izbiraš tisto, kar tebi najbolj paše, predvsem pa se mi zdi, da so rezultati potem veliko boljši, ker ko se med sabo dobro razumemo, se pravi, ko stvari resno pristopimo, so rezultati izjemni. Posledice so zanimiva stvar. Jaz pravim, da je dejstvo, da jaz namesto vas ne morem shujšati. Če vi hočete ali pa če želite narediti spremembo, jaz vam lahko pomagam, da pridete do tega, ampak vi morate, se pravi, jaz pravim tako običajno, več volje moraš imeti ti kot jaz. Če imam jaz več volje kot ti za spremembe, pa imamo resno problem. Zanimivo je, da ko sem jaz v Sloveniji začel delati coaching, so mi lastniki in direktori zmeraj rekli, mi imamo probleme v prodaji, v proizvodnji, tamle imamo z inženirji neke težave, daj se ti z njimi malo pogovor, dajmo z njimi ti narediti. In meni to ni problem, ampak vem, da bodo rezultati relativno drugačni, kot bi jih pričakoval v change managementu. Fora je v tem, da ti ljudje se strukturirajo, si naredijo procese, zaživijo na novo, naredijo change management, spremembo naredijo, ampak direktorji, lastniki ne. In potem oni še vedno po istem načinu začnejo voditi in vse skupaj jim pride do nekega konflikta. In potem mi je žal, jaz jim rečem, da to ne bo dobro, da začnemo tam, mogli bi začeti na vrhu, z direktorjem, z lastnikom, z njegovo vizijo, z njegovimi procesi, z njegovim načinom vodenja. In ker jaz, kot tudi sam 30 let sem v zasebnem poslu, ga razumem. Obrtniški način dela je, da si na začetku za vse sam. In potem, ker mi procese nismo znali pisati, nismo znali napisati, kako grem jaz na banko, kako uredim papirje, kako, ne vem, delam prodajo, kako delam karkoli servis proizvodno. In nismo navajeni tega teorizirati, bi rekel, da bi lahko prenesli še na nekoga drugega, potem kar pričakujemo, da vsi isto mislijo, ko jaz mislim. In tukaj se začnejo težave. Zato, recimo, kadar smo neki poštimali, se je v firmi takoj sprememba poznala, takoj so se ljudje tudi bolj počutili, so bili deležniki vključeni v ta sistem, ker jaz vedno delam z ljudmi na njihovim znanju, na njihovim potencialu, ne na mojem, ki brez veze. Oni imajo veliko več možnosti in znanj, da bi lahko naredili boljše. In potem, ko pridemo do tega, da je stvar do nekje prišla in da bi se mogel pa direktor malo začeti se bojo ukvarjati, pa običajno reče, ne, smo zaenkrat dosti napredovali, dajmo zdaj to, vse dosti. In potem se stvar čez par let vrne nazaj, nažalost. Zato moj način dela je vedno, da dajmo od vrha proti navzdol. In rezultati so izjemni. Recimo ljudje, ki so vedno kričali, vpili, se naenkrat znajo pogovarjati. Znajo čutiti od človeka, znajo, ne vem, se vse za mizo, ne v mimohodu, zdelegirati nekaj in tako naprej. Tako da, in tisti, ki je pripravljen, recimo na sebi dela tudi ogromno naredi na način, veste, eno je talent, eno je pa delo. Jaz sem še zmeraj za delo. Talent, če ne delaš, ne pride do izraza. Super je talent, ampak je treba garati. Mislim se, če pogledate, ne vem, v glasbi. Tisti, ki je talentiran glasbenik, ogromno vadi, kljub vsemu, ne gre drugače. In v biznisu isto, ne vem, zakaj bi se sem zjutraj zbudil, po možnosti še malo, bi rekel, malo zmatan od prejšnjega poznega večera in kar znal. Treba isto vaditi, treba je trenirati, treba je delati, treba je tudi analizirati preteklosti. In tukaj je ta štos, da mi coachi postavljamo ogledalo in to včasih sicer malo boli, ampak se veste sam, če se pogledaš v ogledalo in rečeš, mater, sem se zredil, ti ni najlepše pogledati. In če v biznisu tudi nekdo reče, poslušaj, zdaj si pa že, ne vem, 3-krat zakričal za brez veze iz svoje nemoči, mogoče bi bilo pa bolj, če bi malo spremenil. In to ni zmeraj luštno slišati. Tako da rezultati pa so izjemni. Folk se spremeni doma, v službi, in pa predvsem sami pri sebi, ful srečni, bolj srečni, zadovoljni. To bo meni tudi uspešni, verjetno.